Tudi danes je praznik, praznik, ker se spomnimo na pomen vode, svetovni dan voda. Kot je že profesorica nam povedala, danes 22.3.2022 obeležujemo svetovni dan voda. Voda je ena najbolj pomembnih stvari v naravovarstvu. Prihaja vodja sektorja za vodovod, gospod Goraz Fikec. Gospod Fikec, pa bi vas kar povabila. Nekaj bi povedal kratkem o vodi. Vsi porabniki smo odgovorni za ohranjanje kakovosti vode, poskrbimo za redno vzdrževanje hišnega vodovodnega omrežja in ne zlivamo nevarnih snovi v otoke. Zdaj pa poglejmo film. Brez vode ni življenje. Tam je, kot sem že rekla, tudi gospa Maja Rozman, skrbi za stike z javnostjo v komunali Kranj. Mogoče namenoma tako kompleksen film, zato ker smo želeli pokazati, da to, da voda priteče iz pipe, zahteva mnogo več kot to, da samo odpremo pipo. Povedala čisto preprosti razlog. Ker ne, če mi odpeljamo smeti, odpadke in voda odteče po kanalizacijskih ceveh in voda priteče iz pipe, pomeni, da deluje sistem in takrat smo najbolj srečni. No, rekli smo, ni več samo umevno, da imamo dostop do pitne vode, da pa nam priteče ta voda v naš dom, pa tudi ni samo umevno, a ne? Oziroma, da... Tako da sem malo predstavil, jaz sem v bistvu Dragan Jeremc, sem inovator na področju razvoja, izboljšave, predvsem distribucije vode, ki zdaj v Resolju. Kaj se pogovarjajo v Resolju, zdaj če iščejo? Iščejo vodo, to se pravi, iščejo vodo, mi pa to vodo imamo pri nas. Zato jo moramo tudi spoštovati, moramo ji dati tisto pomembnost. Govorili smo se, da bomo pripravili te steklenice, no in te steklenice so v takih plaščkih, bom rekla, in smo iskali logotip. To so tvoji trije, oziroma štirje primeri, torej izbrali so dijaki potem ta logotip, ki ga tudi že vidite, ne? Kaj si hotel povedati, mogoče? Da bi sem hotel postaviti, da je narava v naših rokah in da moramo poskrbeti za naša narava, da bi zdrava. Res sem ponosna, da ti danes lahko izročim to priznanje. Z nami je gospod Sebastian Zupan. Zdravo sem skupaj tudi v imenu Zbornice komunalnega gospodarstva. Jaz moram reči, da sem vesel, da sem danes tukaj na Gorenjskem. Gorenjska je pač moj kraj, jaz prihajam iz Tržiča in mi pravzaprav to na pragu mojega doma. Smo že pred leti ustanovili pobudo oziroma organizirali pobudo iz komunalnih podjetij, ki se imenovala Skupaj za boljšo družbo. Ta pobuda je naslavljala probleme neodgovorne potrošnje, pretirane potrošnje, preveč odpadkov, nepravilnega ravnanja s odpadno vodo oziroma s pitno vodo, pravilnega ravnanja z odpadno vodo in v okviru te pobude je nastala potem tudi ideja o certifikatu vode iz pipe. Skratka, ta certifikat je pa za nas ena velika zaveza, da to vodo, pitje vode, pospešujemo tudi naprej. Gospod direktor, mi vam bomo podelili certifikat voda iz pipe. Pred tem morate pa podpisati zavezo, da boste se držali osnovnih načel. Tako je, jaz vas bi kar povabil, da se da pristopa k podpisu. Zavežete k spodbuji pitje vode iz pipe in ko sem, bom rekel, ukrepom k temu sledijo. Izvolite. Hvala.